Ali bo v kalj pognalo seme, kdor ga seje sam ne ve, je zapisal Prešeren. Dovolite prilagoditev. Na foš, v tej hiši drznih vizij, dobrih navad in odličnih ljudi vemo. Seme je pognalo v kalj in v klas. Maslov je zapisal, glasbenik mora igrati, slikar mora slikati, pesnik mora pesniti. Sama pa dodala, učitelj mora učiti, da doseže mir s seboj. Hiše znanja, v katerih delujemo, niso sidra. So jambor, na katerem razpiramo svoja jadra. Naš uspeh je odvisen od tega, kako se s težavami srečujemo in kakšni ljudje nas obdajajo. Priznanja niso namenjena posamezniku. Odlikujejo odnose, ki jih spletamo pri delu, ki zavezujejo in ki navdihujejo in za katere moramo biti hvaležni. Zato sodelavcem Foš, predvsem dekanu, profesor doktorju Borisu Bukovcu, ki z izostreno vizijo in z izjemno vztrajnostjo sega po mavrici in ustvarja pomoč za novo rast, za nova iskanja in za novo krasje, s prepričanjem, da je pot, po kateri stopamo, prava, iskrena hvala. Sapienti sat, je zapisal Terenci 338. leta, torej modremu zadošča. V zraku je vonj po uspehu. Seme spoznanj, ki smo ga zasejali, je ozelenelo in šlo bogato krasje. Z globino spoznanj, z razumom in strastjo, ste v rosi drobnih stvari našli srčiko imperativa in zanosa. Odseva v avtorskih delih danih zakladnica znanstvene misli. Fortest fortuna adiuat, je zapisal Plini. Usoda podpira pogumne. Vemo, zavedanje enega ne more dati kriv drugemu. Kar da učitelj, daj svoje vere v študenta, ki ga vodi k pravu njegovega lastnega duha. Einstein je zapisal, poprečni učitelj pove, dober učitelj pojasni, odlični učitelj pokaže, velik učitelj pa navdihuje. Navdih očitno dokazujejo vaša dela. Kljub turbulenci časov, v senci vojn in oseki dni, v globini spoznanj in v rosi drobnih stvari, osmišljamo svežino dni. Strastjo razuma, zvero ugradno mostov, se upravičujem, ne ograj zidov in bregov, zvero v sinergijo, ki polni življenje z nektarjem spoštovanja. Na Foš živimo vero v sožitje kultur, ki združujejo, ki omogočajo osebno in profesionalno rast. Cenim človeka, čigar borba začenja v njem sam. Človeka, ki ni le človek razuma, je človek srca, ki udejanja človečnost s pristopom človeku. Ko nas reka življenja nosi, prinaša srečanja, ki bogatijo, iz katerih študenca modrosti zajemamo in ustvarjamo. Verjamem, da se bodo naše roke, ne le v somraku spomina, srečale tudi v drugem snu, se mrežimo poti, hvaležni, da smo obdani z ljudmi, v katere verjamemo, s katerimi reduciramo negotovost in snujemo prihodnost. Učitelj ni le glasnik preteklosti, je kreator prihodnosti, je zapisal William Arthur Ward. Skupaj iščemo novih strug, saj življenje, ta postolovščina nenehnega učenja, dokazuje, da ne moremo postati, kar želimo, če ostajamo, kar smo. Če nas slabo naučene lekcije življenja puščajo brez bližnje. Saj, kot je rekel Turo, kdo ni naredil napake, je amater. Ob valovih sprememb nič ni bolj nevzdržnega kot puščavno mirovati. Brez strasti, brez dela, brez zabave in tudi brez skrbi, je zapisal Pascal. Ustvarjali smo za preseganje. Prebudimo se. Danilo je dejal, da se nekateri rodijo s peči, preživijo življenje s peči in tudi umro s peči.
V življenju ni bližnjic, je sedanjost, prihodnost je upanje, preteklost pa so spomini. Torej, ozavestimo pogled. Danes dopustimo, da nas dobrota preseje, da nas olušči plev, dopustimo, da razum in strast postaneta krmila naše duše, kot je zapisal Gilbran. Človek je mikrokozmos univerzuma. Da bi jasno videl, zadošča spremeniti smer pogleda, ubežati tiraniji logike, občutiti, da smo del reke življenja, ki jo moramo bistriti. Saj je edino, kar šteje, zavest, da moraš naprej, da je pred nami nov dan, ali, kot je zapisal Menard, sreča je v tem, da pred menoj je pot in da vem, da slast je v tem, da grem. Ko danes naša misel objema preteklost s hvaležnim spominom na prehojeno pot in prihodnost s hrepenenjem, želimo, da bi uspehe spremenili v studence življenja, ki polnijo zagon, osmišljajo znanja in se prelivajo v delo, z vizijo obzorji brezčasnosti razumevanja reke življenja. Želim vam, da bi vaši uspehi našli odmev v vaših srcih in postali krmilo in jadro vaše ustvarjalne osebnosti. In še voščilo v prazničnih dneh, naj bo povabilo k izostritvi odnosov do narave, do sočloveka in do sebe. Do narave, da bi gost zelenel tudi zanamcem in da bi se ob bistrih studencih odželjali tudi naslednji rodovi, do sočloveka, da bi bil človek človeku človek, ki presega pritlehnost in gradi na srčnosti in do sebe, da bi vsak izmed nas, med 8 milijardami drugih, uspel biti jaz, svoboden, razmišljajoč z glavo in srcem, in da bi novo leto prineslo, kot je zaželel papež, revolucijo nežnosti. Srečno!